Odnosi so zakon. Dober dan, lepo pozdravljeni v oddaji Odnosi so zakon, v kateri danes ponovno gostim prijatelja s lepim imenom, Benjamin Tomažič. Živijo, ponovno dobrodošel pri nas v Krškem. Hvala. Če sva zadnjič nekako govorila bolj v smeri digitalnih odvisnosti na splošno, se bova danes pomaknila še mečkem bolj konkretno v ozko polje zasvojenosti s pornografijo, ki je v bistvu precej tabuizirana tema, o kateri se danes malo govori. Ponekod sploh ni problematizirana, se zdi mnogim to kar v redu in normalno. Midva bi pač nekako in iz krščanskega, pa hkrati tudi z enega čisto normalno človeškega, antropološkega stališča pristopila k tej temi, pa se malo pogovorila, kaj to je za ena žival, odkot prihaja, kaj nam povzroča in kakšne so njene posledice. Da bova to v bistvu zahtevno temo pravilno naslovila, pa dajva za začetek, tako kot ponavadi, malo zmoliti. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Dobri Bog, evo, vse to, kar sem že povedal, izročamo pred te. Prosiva te, da nam daš pravih besed, da nam daš svojega Svetega Duha in razsvetljene misli, srca in besede, ki naj naletijo na ta pravi odmev v srcih naših poslušalcev, gledalcev. In ta odmev naj bo ne tisti obsojajoč, ampak tisti, ki bo rekel, kje sem pa jaz na tem področju, kaj pa lahko jaz konkretnega spremenim, če imam kakorkoli izkušnjo s to zasvojenostjo. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Benjamin Tomažič, ko se moraš kje predstaviti, pa poveš, da prihajaš iz inštituta Integrum in da se ukvarjaš s pornografijo, kako te ljudje sprejmejo? Kaj slišijo, ko to poveš? Manj se nasmihajo, običajno. Pa po drugi strani skoraj vedno tako z radovednostjo malo prisluhnejo. Ok, kaj pa? Očitno ne snejo pornografskih filmov, torej. Tako da je eno polje. A je dovolj očitno, da ne snemaš pornografskih filmov? Ali v kakšnih sredinah tudi v to smer, kdo kaj pomisli? V bistvu do zdaj večinoma, kar sem se predstavljal, so bile sredine, kjer so ljudje poskušali vzpostaviti nek kritičen, celosten pogled, odnos na splošno do uporabe ali moderne tehnologije ali do nekega življenja celostnega. Tako da po večini bi rekel, da je bilo to dojeto avtomatsko. Mislim si pa, da ne pri vseh. Ja. Ok. Deva čistko najprej razčleniti besedo. Kaj je to sploh pornografija? Odkot to izvira, kaj pomeni konkretno? Pornografija, dobro, etimološko je sestavljena iz dveh besed, ta pomeni pisati, porn pa grafija pomeni pisati, porn pa se nanaša na prostitutke. In če se da skupaj, je kot neko pisanje o prostitutkah, lahko kakšen drug izraz se uporabi, ampak dejansko gre za to, da se prikazuje neke eksplicitne spolne vsebine. In prisotna je že od začetka kultur. Recimo zelo nazorno se najde pornografske prizore v Pompejih. Ko gremo mi z dijaki, tam se vidi zelo jasno, kje so bile kakšne recimo javne hiše ali pa kje je to zelo jasno bilo zaznamovano. In se vleče v bistvu čez celo zgodovino na nek primer, na nek način prisotna pornografija v človeški družbi. Gre za to izražanje, za neko vzburjanje, za neko prikazovanje spolnosti, ki ni primarno osredotočene na etični, ne na etični, ki ni primarno osredotočeno na ta estetski vidik, ampak je osredotočeno na to doživljanje. Se pravi, razlika med kakšnim
umetniškim aktom, ki je tudi slika nage ženske, recimo, ali pa moškega. In zagotovo ga ne pojmenujemo za pornografijo. Tako je. Razlika je ravno v tem namenu tega, ali kako se pravi. Tako, v namenu, pa v končni fazi tudi v prikazu. Tudi kipi po cerkvah, kjer so goli, ali pa freske, recimo. V bistvu se je zelo jasno prepoznati, da ni njihov namen in dejansko niti ne pride do nekega vzburjenja v splošnem, ko opazujemo. Tudi ko smo zazrti v obline, ko prikažejo ta v bistvu sporočilo, ki ga imajo v ozadju, popolnoma drugo kot tukaj, ko je objektivizacija v bistvu primarna telesa. Praviš, gre to skozi zgodovino, ne? Se pravi, ko se je začela pojavljati fotografija in potem kasneje film, se je verjetno to razpaslo. Ja, dejansko tukaj seksualno revolucijo v prejšnjem stoletju, pa tudi prav dejansko je Hugh Hefner je tukaj ogromno si upal narediti korakov naprej in tudi iz te svoje rane nekako toliko bolj pogumen bil, da je v bistvu nek med največjimi razširjevalci, ko je prišlo do nekega tiska prav prve pornografije ne prve, masovni, ampak masovne, tako je, masovne pornografije. Ker v resnici, če tako gledaš, obstajajo filmi, Francozi, vem, so v Parizu že v 20 letih, pa še prej hodili svojim fantom, otrokom kazati, kako se to dela, recimo, ne? In so bili tisti videi delani že zdavnaj prej, ne? Tako, pojavilo se takoj na začetku sploh eksperimentiranje ali pa izzivanje, ampak masovno, tako kot si izpostavil, se je začelo takrat v drugi polovici 20. stoletja najbolj z največjim naskokom. No. Dejansko je bila to verjetno reakcija na to skritost, prikritost, potlačenost. O tem smo že v eni oddaji pred časom že malo govorili, ampak mogoče malo nasloviva, recimo. Res je, tukaj je tudi fajn poznavanje to janzenistično-moralistične kulture, ki je zelo močno v bistvu šla v ta ekstrem nekega zatiranja ali pa prikrivanja občutka sramu, teh lastnih želja, nagonov, ne nazadnje tudi hrepenenj, kar izrazito ni katoliško, ampak dejansko se je to dogajalo in je bila spolnost dojeta kot slaba, takoj ko je bila izven konteksta reprodukcije. In posledica je bilo nek naravni upor, odnos oziroma boj proti temu. In popolnoma na drugi strani je potem možno dobiti, v bistvu v istem času je možno dobiti tako Janeza Pavla II., ki poskuša to celostno sliko zelo spraviti skozi sporočilo teologije telesa do ljudi in prikazati, da ustvarjenost po božji podobi in ta želja po združitvi, po spolnosti je nekaj, v čemer smo najbolj podobni Bogu. Ne? In po drugi strani je zavrnitev vsega, kar je maldiši, potem je ta, kar je prinesla seksualna revolucija, se pravi vse, kar je spolnost, je zgolj za užitek, namenjeno nam. In zato si tudi vzamemo to na ta način. To je ta objektivizacija, se pravi, da ta oseba, s katero tukaj sem v virtualnem nekem kvazi spolnem odnosu, ki ni pravi, ampak to je za mene samo objekt potešitve, me ne zanima ta oseba kot oseba. Ne? Tako. V bistvu tudi, če greš korak naprej in ker pornografija ena od posledic je tudi, da želi vedno več od tebe, časa, ekstremnih dejanj in velikokrat vodi tudi v potem iskanje kakšnih prostitutk, recimo, in to potem tam ostane ta pogled, ki smo ga prej definirali. Žensko telo je objekt, še vedno. Tam ni cela oseba, tam ni gledano na celostno osebo kot na nekoga, s katero se bom intimno združil, povezal, ampak gre za to, da zadovolji to, kar želim v tem trenutku. Mogoče mečken več, kako to vpliva na tudi te naše primarne odnose, sploh v zakonu in tako naprej, morda malo kasneje. Deva še mečken skozi to zgodovino plut, ne? Se pravi, kako se je potem to razvijalo, ne? Zagotovo je popolnoma slika se spremenila, ko je prišel na sceno internet, ne? Ko se je tukaj recimo začelo, bi rekel, ta dostopnost se je bistveno bolj olajšala, skrila, ne?
Jaz se spomnim, ko smo bili mulci, pa tega še ni bilo. Enkrat smo en eksperiment delali, res. Mislim, prav težko je bilo, ampak šel si na železniško postajo v Ljubljani, kjer si bil najbolj neznan, ne? Pa si z enim velikim globokim cmokom v grlo rekel, no, mamo, prosim, ne? Kaj je bil en tak cajten, kaj so bile tete nage noter, ne? Pa je bilo to v nekem nivoju tega, kar je bilo prikazano, kako je bilo prikazano, čist en drug medij, ne? Pa dostopnost do tega je bila popolnoma drugačna kot to, kar je danes na voljo. Ja, izpostavil si v bistvu 2 od 3 stebrov, ki sta ključna danes, ko se opredelijo vrednoti prisotnost pornografije. Se običajno pove, da je toliko močno prisotna v družbi, ker je anonimno, mogoče priti do vseh vsebin z dostopom do spleta, ker je dostopna, ker je ogromno vsebin brezplačnih in kjerkoli lahko prideš do njih, in ker je dosegljiva, ker imamo telefon pri sebi in lahko gremo kadarkoli na WC in gledamo pornografijo, nihče ne ve. In je bilo drugače in to je prav pojav tega širokopasovnega interneta, je to v največji meri v bistvu nekako prinesel. Ker tudi jaz se spomnim, prvo moje srečanje je bilo tam v 3. razredu, ko smo gledali tisto videokaseto z enim sošolcem, ko nas je povabil, vsi nas je bilo sram, ampak ne spomnim se točno, kakšni so bili prizori, ampak bili so dejansko bolj podobnim prizorom, ki jih danes najdemo v kakšnih YouTube videospotih, recimo. Tako, ni bilo res tako zelo eksplicitno prikazano, predvsem pa ne nasilno, to, kar se danes pojavlja v zelo veliki količini pornografskih videoposnetkov. In potem, ko je internet začenjal, ko se je ena slikca nalagala počasi, ja, to je bilo popolnoma drugo kot danes, no? Ko HD videoposnetke ali pa tudi virtualno resničnost dojemamo, oziroma jo imamo na dosegu roke in posledično tako močno zapolni naše misli, naše možgane, da nas zelo hitro lahko zasvoji. Zato se tudi govori krek moderne dobe. Ker je toliko močno z audiovizualnega vidika, po drugi strani pa še toliko vsebinsko povezano s temi našimi hrepeneni. In pravi mlajšega, ko ga dobi ali pa jo dobi, fantka, deklico, bolj globoko se zareže in zapiše vanjo, ne? Ja, to je cilj tudi pornografske industrije v splošnem, pridobiti uporabnike pri čim manjši starosti, ker jih imaš potem dolgo obdobje pri sebi. To je ena stvar in druga stvar, ful lažje oni padejo noter, ker sprednjega čelnega režna še nimajo mileniziranega do konca in zato ne morejo sprejemati, fiziološko ne morejo sprejemati razumnih odločitev v določenih primerih. Kljub temu pa imaš danes ljudi, ne? Ali pa tudi recimo, ne vem, si predstavljam, že dolgo nisem kaj tazga bral, ampak se spomnim, da so bila kdaj kakšna vprašanja v kakšne revije ali pa kakorkoli, ne vem, zdaj pa na spletu, na kakih forumih, ja, dejte kar skupaj s punco si kaj pogledati, malo za kvazi popestritev, nečesa, ne. Zakaj je to slaba ideja? To ne samo na forumih. Jaz sem tudi živel, ko smo imeli starši z odraslimi srečanja tudi, v smislu, je greha, je kaj narobe, če skupaj z možem recimo gledava kakšne pornografske videoposnetke, zato da se bolj vzburva, da dobiva kakšne ideje, ne, vse sva skupaj, ne, v tem smislu. In tukaj je ena od pomembnih stvari res celostno poznavanje tematike pornografije, ne? Ker eno je to, da nas vzburi, da doživimo orgazem in je zasvojljiva z tega vidika, ampak drugo je, da vsaka stvar v življenju, ki jo vidimo, ki prije skozi oči, ušesa, v naše misli, da nas zaznamuje, nas preoblikuje. In tukaj neko fantaziranje nas v bistvu čustveno oddali od sozakonca, od tistega. Ne glede na to, tudi če sva fizično skupaj, tudi če prakticira spolni odnos na ta način, ne, to je nekaj, kar naju v večji meri razdružuje, kot povezuje, zagotovo. Te podobe pravijo, da ostanejo še leta in leta po zadnji uporabi pornografije
nekje zapečene v možgane. Ne? Ja, tukaj gre se za to, da telesni spomin je tisti, ki je najmočnejši v našem telesu, ki v našem življenju nasploh. In zato tudi, ko se naučimo voziti kolo, pa si zapomnimo zavedno, tega ne pozabimo kar tako. In tukaj pri teh stvareh je običajno pri določenih podobah, gre za to, da smo jih videli, še kakšni audio dražljaji so bili, zvok zraven, in potem je bilo tudi naš občutek telesa, tega, ko ob kakšnem masturbiranju smo doživeli orgazem, in je ta izkušnja je tako močno se lahko potem zapisala v nas. In tukaj je dejansko se zelo, zelo težko rešiti nezdrave uporabe, zasvojenosti sploh, ker je tako dostopno, ampak prav zaradi tega, ker je spomin tako močno ostal in v današnji družbi praktično ni variante, da bi šli stran od popolne dosegljivosti teh vsebin. Tukaj za odrasle se mi zdi po eni strani družbeno gledano logično, ker si puščamo to demokratično, svobodno voljo in odločanje, ampak za otroke se pa sprašujem, a res ne bi mogli narediti več na tem, da ne bi bilo zanje tako enostavno dostopno. Ker tukaj prav v zadnjem mesecu v bistvu so imeli tako v nemškem parlamentu kot v francoskem razpravo o tem, v Veliki Britaniji so pa že sprejeli, zdaj uresničenje je bolj počasno, ampak to, da za mladoletne osebe pornografske strani naj ne bi bile dostopne. In tukaj kakšne trike se da uporabiti, tako kot ima OnlyFans platforma, pač potrjevanje z neko osebno izkaznico ali pa bančno kartico. Pri nas nimamo nič, pri nas klikneš na posnetek, ki si ga dobil, imaš direktno, niti ti ni treba klikati, starejši smo od 18 let. In to je problem, se mi zdi. To je res. Sploh zaradi tega, ker že pri starejših, pri odraslih, recimo si rekel, zelo vpliva na samo recimo potem doživljanje spolnosti, ne? Ker imaš ti med samim spolnim dejanjem neke druge podobe in druge objektivizirane ljudi ali pa svojo ženo tako dojemaš in se do nje tako obnašaš. Pri otrocih prave pa, ki pa nikoli niso niti druge izkušnje imeli, pa jih to doleti zelo zgodaj, so pa tukaj tudi hude in spolne disfunkcije in vse sorte se dogaja. Ne? Tako je, ja. Erektilna disfunkcija je pri moških dosti pogost pojav, oziroma se je dvignil mislim, da za 20% v zadnjem času. Spravi, da moški pri spolnem odnosu z punco, žensko, v splošnem je merjeno, ne more doživeti erekcije, vzburjenja. In tukaj je dosti zgodb ljudi, ki so potem prenehali gledati pornografijo in čez mesece se jim je spet povrnila funkcija, da so lahko normalno doživljali spolne odnose. To je ena od stvari, potem pa so še na čustvenem nivoju in na duhovnem nivoju še stvari, ki so dosti globlje in še več časa v bistvu trajajo. Ne. Pa že na fizičnem tudi še poškodovanje deklet, ker se posnema. Tako, to so zgodbe, ko pride fant v prvi spolni odnos z dekletom in jo prične daviti, in včasih imamo primere, tudi smo slišali, ko dejansko potem policija ukrepala in ko se pogovarjali o tem, kaj si pa mislil, je rekel, ampak ni to normalno, vse večino teh posnetkov sem izgledal, pač je moški davil žensko med seksom, ne, pač sem mislil, da to je nekaj novadnega. Da to moraš delati. Ja, tako. In tukaj res spreminja način dojemanja spolnosti. Tukaj je ranjenost in sprevrženost tako velika, da je težko priti nazaj. No? Je res ogromno dela potrebnega in dokler človek ne doživi, da je nekako najbolj v dreku, najbolj v dnu, težko tudi karkoli spremeni. Ker je potrebno toliko korenito preseči neke vzorce v življenju. Kakaj pa recimo dinamika spoprijemanja parov s to težavo, recimo, kjer ima eden od partnerjev verjetno, običajno moški, ni pa nujno, pač težave s to vrstno zasvojenostjo. Kako recimo oni to dojemajo, so v kakem zanikanju, si rečejo, je to varanje, ni to varanje. Kako je recimo to? Ja, prisotno je, vsega je prisotno, no? Se mi zdi tako res zgodbe, ki jih imam pred očmi, so zelo različne. Dokler je zanikanje, se ne začne zdravljenje, se ne začne nič spreminjati. Tako da
prvi pogoj, tudi če recimo pride do tega, običajno je tako, kot si rekel, da ima moški imamo večje probleme s tem in da pride do nekega odkritja in potem ali žena postavi ultimat, ali se dogovorita, da bo on šel nekam iskat pomoč. Dokler on v sebi res ne začuti, da se želi spremeniti, da je to slabo, mu ne pomaga noben psihiater, terapeut, odločitev, skupina. To je zagotovo predpogoj, predpostavka. Neko iskreno priznanje, imam težavo s tem, želim nekaj spremeniti, nekaj narediti na tem področju. In potem so pa zgodbe različne. Nekateri pari ostanejo skupaj in jih to še bolj poveže. Je to neka ful močna preizkušnja, ki izgrajuje njun odnos in ima pomaga se srečevati s težavami tudi v prihodnosti. Nekateri gredo narazen, ker je prehudo in ne zmore ali ženska ali on, moški. Tako da tukaj res ni enoznačnega odgovora. Je pa nekaj, se mi zdi, kar je res pomembno poudariti, to, da vedno je mogoča sprememba. Ne glede na to, koliko imamo občutek, da smo zasrali, da smo zabluzili. Tudi če kdo se dolga leta poskuša s tem boriti. Tako. Tudi če imamo tukaj najbolj ekstra primere radikalnega nekega uničevanja spolnih podob in to je možno, dejansko je možno priti nazaj. Ne samo na psihični in psihološki ravni, ampak tukaj tudi je dosti primerov ozdravljenja, posegov Boga, dejansko. Ker, tako kot si prej rekel, te podobe se ostanejo zapisane v naših življenjih. Ampak prav tukaj se mi zdi, je dosti velika priložnost tudi, da občutimo delovanje Boga v našem življenju. Kako ima moč preoblikovati naše telesa, naše misli, naša čustva, doživljanje. In nas vabi k tem, nas spodbuja v ta odnos, da z njegovo pomočjo stopimo na neko novo pot. Kaj pa recimo žene? Kako se običajno one s tem soočajo? Kako dojemajo? Je recimo več tega sprejemanja tega ali do kere mere je v bistvu tako? Zdi se mi, da morda zgolj neko moralistično, tako kot sva prej govorila, odzivanje na to težavo, ti grdi ti, in potem v resnici, jaz se sprašujem o vzrokih teh stvari, recimo, verjetno so vzroki tukaj globoki, psihološke rane, s katerimi, ki si jih moški, recimo, pa morda potem kasneje poveva, da je to tudi pojav, ki ne prizadeva samo moških, ampak globoke rane. In recimo, če bo ženska tukaj nastopila samo v smislu tiste janzenistične oštevajoče, ne vem, kjere babice ali mamice ali kogarkoli, do svojega moža, si verjetno tudi ne bo naredila usluge, ker skupaj ne bosta šla raziskovati globin in odkrivati, kje so vzroki za te stvari. In tako si predstavljam. Ne vem. Ne, zagotovo. Tukaj, čeprav v družbi se mi zdi, veš, je ta sindrom kuhane žabe, o katerem govorimo, je v bistvu pripeljal nas v zadnjih 20 letih do tega, da je marsikaj, kar je bilo dojeto v času najne mladosti za pornografsko, danes nasplošno prisotno. V filmih, videospotih, na družabnih omrežjih. Tako, res zelo izrazito. In je potem tudi splošno v družbi bolj sprejeto, dobro, vsi moški gledajo pornografijo, moj tudi pač. To je to, ne. Kar je nezdravo, če tako pogledaš. Ena nezdrava skrajnost. Res je nezdravo, ker pušča, ker so posledice toliko jasno slabe. No? Res, tukaj ne glede na to, če odmislimo teološko-duhovni vidik same tematike. Bolj pa tako, kot si izpostavil... Je pa še druga skrajnost. Ja, zagotovo. Druga skrajnost je pa ta sram, do katerega pride pač... To je tvoj problem. To je tvoja greh, to je tvoja grešno nagnjenje, kakorkoli. In tukaj je dosti pogost pristop, ki so kakšno generacijo nazaj uporabljali starši, je marsikoga porinil v pretirano uporabo, v zasvojenost, prav zaradi tega občutka, ok, jaz sem slab, to je res, jaz se ne morem tega rešiti. In zdaj,
skrivanje, prikrivanje. Ja. In kaj ne naredim? In ko se počutim slabega in želim nek šus življenja oziroma zaliti vse te slabe občutke, je prav pornografija tisto, kar je najhitreje pri roki. Je v bistvu dopamin, ki ga dobim ob gledanju pornografije, mi preplavi vse ostalo, vse občutke sramu, občutke tega, da sem slabši, da sem manj vreden od drugih, da spet ne znam nekaj narediti, ne zmorem. In je to kot tisti ventil, edini, ki ga poznam, tisti, ki je najbližje na roki, pri roki ves čas. Ja, da si zelo ampak dejansko je potem nas to ful hitro porine v ta krog sramu, strahu in vedno globljega, vedno močnejšega gledanja, vedno bolj zasvojitvenih elementov gledanja, uporabe pornografije. No. Obstajajo kakšni, bom rekel, quick fix rešitve, ki jih radi recimo kristjani, rečemo, ok, bomo pa zdaj zmolili neki, veš. In si rečemo, zdaj, dejstvo je, jaz verjamem, jaz imam sam izkušnjo tega, mislim, da tudi že v tej oddaji povedal, kdaj, kako me je Bog dobesedno ozdravil cigaret. Jaz sem kadil 5 let in iz danes na jutr sem bil prav dobesedno duhovno ozdravljen. In verjetno, kdor ima tako težavo, vem, da zagotovo Gospod lahko in dejansko velikokrat tudi ozdravi. Ampak najbrž tudi ni božji namen, ker Bog vedno deluje z nami v nekem pedagoškem procesu, da bomo mi, to pa toliko zmolili, kot meni, ko je tisti brat Luka rekel, Bog naj avtomat, se pravi, to pa to noter vrgo, pa dobo eno zdravljenje, najbrž ne deluje tako, Ja, tukaj je delikatno to pretirano poduhovljanje, in jaz poznam več primerov prijateljev, zelo bližnjih, ki so imeli hude probleme s pornografijo in so doživeli ali kakšno spoved, ali kakšno duhovne vaje, kakšno romanje kot čudežno ozdravitev na tem področju. Ampak niti en od njih ni ostal čist, če ni nadaljeval tega, kar si ti rekel, v odnosu z Gospodom in tudi samim sabo soočanja s tem problemom. Če prije do nekega zanikanja ali pa do nekega, ok, to je pa bilo to zdaj zame, jaz pa nimam več s tem in ne bom več s tem problemov, si sfalil. In to je tisto, kar Bog ne želi od nas. Zagotovo poseže in je prisoten tukaj in tukaj se mi zdi eno tako ful močno področje, kjer naš napuh se mora zlomiti. Ker če je dejansko zasvojenost, jaz sam ne moram priti ven z tega. In tukaj rabim pomoč. In po drugi strani, ko enkrat imam občutek, ok, to je to, da se ne ustavim rastiti, da se ne ustavim iskati, da se ne ustavim pričevati in se zavedati milosti, ki sem je bil deležen, in odgovornosti, ki je na meni tudi, na tem področju. Tako da tukaj se mi zdi ful fajn, da se zavedamo, skušnjave bodo prihajale do konca življenja, za vse tiste, ki smo imeli tukaj izzive, in vse tiste, ki jih bodo imeli na tem področju. To je ena stvar. In druga stvar, da nikoli ne obupamo. Da vemo, da je možno delovati tudi popolnoma drugače, delovati dejansko svobodno, ker to nas ful zasužni pornografija. Takrat, ko počnemo nekaj, kar ni v skladu z našo voljo, z našimi vrednotami. In se mi zdi, te 3 stvari je dobro imeti v mislih. Se jih zavedati in stopati na pot odnosa. Predvsem odnosa. Ravno v tem smislu bi te vprašal recimo odnosa. Ko govoriva o odgovornosti, sprejeti odgovornost, definitivno je vsa na meni. Zdaj me zanima, v kakšnem smislu je podobno morda kot pri kakšnih drugih zasvojenostih, kot pri alkoholizmu ali pa tako, kakšna je vloga sozakonca ali pa žene ali pa kakorkoli pri takem soočenju s tako odvisnostjo. Recimo, ne vem, a je njen odziv ta, da ti potem odtegne spolnost, veš, recimo, ali pa pač, ker se ona emocionalno oddalji, si jo varal, te še ima blema, ne zli po slovensko besedo rečeno, ne? Ja. In potem se ti lahko še odtegne in potem kaj, ne? Ja, in potem si spet lahko porinjen v edino, kar poznaš, kar ti je blizu, no? To je kar velik izziv.
Ampak tako kot si izpostavil pri drugih zasvojenostih, tukaj je prva stvar, ki se jo dobro zaveda, da za moja dejanja sem v prvi vrsti jaz odgovoren. In to velja tako za ženo kot za moža. Spravi, vloga žene najprej je, da zaščiti sebe. In tukaj da se postavi na pozicijo, kjer se bo ona počutila celostno in kjer bo lahko izrazila svoje čustva, občutja in tudi živela v skladu s tem. Po drugi strani velja isto tudi za moža, ki je znotraj, če je v zasvojenosti, je to dojeto kot bolezensko stanje. In znotraj bolezni, znotraj take bolezni, je potem dosti delikatno govoriti o tem, kaj je greh, kaj je pa zgolj pač navada, bolezen, rutina, ki je prišla iz tega. In tukaj je fajn, predvsem, da se pogovarjata. Zato sem rekel odnos. Eno je odnos z Bogom, s tistim, ki ti dejansko pomaga takrat, ko zgubiš vse moči in tudi, ko se čutiš zapuščen od vseh. Po drugi strani je odnos do samega sebe, da si priznaš to, kar sem prej govorila, imam problem, želim se spremeniti. In po tretji strani tisti odnos, ki ga običajno najbolj prizadene ali pa najbolj vidno prizadene, odnos z ljubljeno osebo, z ženo, z možem. In tukaj v tem odnosu postajajo stvari najbolj delikatne, napete, sploh ta občutek varanja predelati, to traja ogromno časa. In tukaj je potem komunikacija, ki počasi napreduje, ki dopušča drugemu lastno dostojanstvo, ki pa po drugi strani priznava tudi lastne občutke in čustva, nekaj nujnega, se mi zdi. In tega se učimo počasi, itak, ampak moramo stopiti na to pot. Včasih se mi zdi, da se je lažje v bistvu osredotočiti na težavo, ne? So zakonca, ki ima težavo, ne? In se dvigniti v neko moralno superiorno pozicijo, kjer v bistvu si ti potem tisti ali pa tista, ki na nek način iz neke, z nekega tega, v bistvu zdaj smo imeli v evangeliju, ne? Se pravi, iz te v resnici farizejske pozicije greš in rečeš, glej ga, kak je, ne? In pozabiš, da imaš dejansko tudi sam pri sebi ali pa sama pri sebi zadelati, ne? To se mi zdi, da smo zelo, zelo hitro v skušnjavi. No? Ja, tukaj je ta vloga policista, detektiva, nekaj, česar žena zagotovo ni dobro, da sprejme v taki situaciji. Ker ni poklicana za to in si moško neko podporno skupino najdeš. Ali ja, zagotovo. Žena ima pravico do iskrenosti in do postavljanja vprašanj, znotraj tega odnosa do grajenja intime večje. Ja. Ampak ni pa njena vloga zdaj nadzor, ker s tem ne bo se nič rešilo. Odgovornost je na možu, če ima mož problem, ko govorijo o tej situaciji. Zdaj, samo še to. Tisto, kar je pa globlje pri samem problemu, pa je, da nasprotje tukaj varanja, nečistosti, izkrivljenega pogleda na spolnost, ni neka čistost, ni cilj, da bom dosegel, da bom popolnoma čist in ne bo se obremenjeval s skušnjavami in s poželjivimi mislimi. Cilj je intimen odnos z drugim. Cilj je to, da drugemu se lahko pokažem točno tako, kot sem, z vsemi ranami, in da drugega to ne prizadane. Ok, čakaj, to mi je tako malo. Niti ni cilj čistost, ali kaj? Mislim, v tem smislu izvedbena čistost je cilj, verjetno. Čistost izvedbena je samo en od korakov na poti. Ker če si postaviš za cilj čistost, prideš ravno do tega lahko, kar si rekel. Ok, zdaj pa ne gledam več, jaz kljubco sem izpolnil in zdaj sem jaz spet šef. In zdaj lahko ukazujem in delam, kar želim. In v odnosu sem si lahko še bolj oddaljen, kot sem bil prej do svoje žene. Dobro. Cilj je, da si prideva skupaj, da sva intimno povezana. In ko bova tako povezana, jaz itak, da ne bom gledal pornografije, ker bom vedel, kako jo boli. Ja. In vzajemno, vse tudi ona, ne bo več na tem platoju farizejskemu zvišenosti, ampak bo čutila, da lahko deli svoje rane, da je varna v tem odnosu in v tem je to cilj odnos, grajenje, ne pa to, da si jaz
postavim, ok, tak sem, moja dejanja so v redu in to je to. Ker dejanja so behavioristični pogled je samo prvi, je samo tisti najbolj površinski. Potem pride ta čustvena vez, povezanost, združitev v bistvu zakoncev v tem miselnem, čustvenem svetu in potem šele z Bogom duhovni pogled na bližnjega. Kaj pa pornografija in ženske? Na kak način one se dvigajo procenti tudi pri njih? Se dviga, In oblike so drugačne. Ne? Ja, tako. Tukaj je sploh zdaj v zadnjem času koronskem je še dosti eskaliral ta problem in je izziv, kako v bistvu odgovarjati, ker vzroki, zakaj pademo moški ali pa ženske, so doskrat drugačni, različni. Mi kot bolj vizualna bitja, audio nas pritegnejo te podobe takoj, medtem ko pri ženskah je ta čustven svet, zgodbe, tam so že romantične novele doskrat bile vstopna točka. Ampak danes, ja, kar se gleda kakšne raziskave, tudi med ženskami lahko v naši zahodni družbi tam tudi čez 50% že oseb, ki v enem obdobju življenja redno gledajo pornografijo, kar pomeni, da močno vpliva. Tudi gledajo, ne samo recimo berejo, ne vem, 50 odtenkov. Ja, ne gledajo prav. Se je zelo dvignilo prav v zadnjih letih. In tukaj je izziv ta normalizacija, potem pa v splošnem tudi, kako pa tam, kjer so vzroki vstopanja, kot si izpostavil prej, lahko drugačni, kako pa tam odgovarjati. No? In tukaj se mi zdi, je potrebno slišati ta rožnata in modra očala, ne, oziroma pogledati na drug način tudi in razumeti bližnjega, kaj je tisto, kar mu prinaša, v bistvu, kaj je tisto, kar je manjko, da pade v ta pekel, no, v ta začaran svet. Ker tudi čisto spreko sva izpostavila, ne, se mi zdi, Jezus da ful dober primer v priliki o demonu, no, ko ti izženeš hudega duha iz bajte, pometeš, počistiš, ampak kaj se zgodi? 7 hujših pride. Ja, in tudi tukaj, jaz, sem čist, ne gledam več pornografije, zdaj 1 leto, nimam problema s tem. S čim sem jaz napolnil ta čas? Kaj sem mu dal vsebino? Ker če mu nisem nič dal, bo še slabš, kot je bilo prej. Tukaj je ful dobra prispodoba, se mi zdi Jezus, ki jo poda. No? In zato je ves čas, ko se očiščujemo, ko hodimo na tej poti, je fajn razmišljati in se spraševati tudi, s čim pa filamo zdaj to? Kaj je tisto, kar je naš ventil v tem trenutku, ko sem pod stresom, da lahko dam ven? Ne? Kaj je tisto, kar zapolni moj čas? Ne? Katere podobe mi zdaj ostajajo, ko ni tega? Dobro vprašanje. Ali sem zdaj na avtonetu? Recimo. Ne? Ker dosti hitro se nam zgodi tudi, da eno vrsto zasvojenosti nezdrave uporabe samo zamenjamo za drugo. Ja. Tukaj pri pornografiji je ful pogosto prenažiranje s hrano, dosti pogosto tak sindrom, ali pa kaj, kar je vezano spet na spletno uporabo, recimo kakšne videoigrice ali pa zasvojenost z videoigricami ali pa kakšna igra na srečo, recimo, ne? To se dosti pogosto pojavlja. Kot nadomestke. Kot nadomestke. Filate z dopaminom, z adrenalinom, čutiš podobne hormone, ne? Tako da, ja. Zanimivo. Kakšne so, da malo prestrašva, kakšne so najhujše zgodbe? Kakšne so lahko posledice? Najhujše zgodbe so dejansko končanje življenja, so razbite družine. Tukaj lahko pripelje res v izgubo smisla v življenju. In to kar ne to kratko. No, tako. In teh zgodb je precej. Tako. Pa to samo pri moralizirajočih kristijanih? Ne, nasplošno. Se tudi kontaktirajo nas ljudje, ki se izrazijo za ateiste ali pa za pripadnike kakšne druge veroizpovedi. Tako, ni samo pri nas ni vezano samo na nas. Tudi največja svetovna organizacija, ki se ukvarja s tem problemom, NoFap, je v bistvu je samo en segment njen tudi za verujoče. Drugače, velika večina tam je za splošno javnost, ne? In pričevanje in tega, kaj jim je naredilo v življenju, kako jim je uničilo. Tako da to ni problem samo verujočih ali pa samo duhovni problem, daleč od tega.
Ne, jaz sem malo tako mislil, kakor da bi se bili mi edini, ki bi se tega zavedali ali pa problematizirali to stvar. Ne? Da morda tam zunaj tega sploh niti ne problematizirajo. Zunaj se dosti manj problematizira, če govoriva zunaj izven krščanskih krogov. Ja. To je dejstvo. Čeprav uradno priznano je to izziv, oziroma sploh na področju uporabe pri otrocih. No, pa obenem je to tudi nekaj, kar poganja svetovno trgovino z belim blagom. Tako. In to je tudi danes, ko se kaže ta korelacija v bistvu vedno bolj, ko je tudi statistično merljiva, je jasno, da gre v to smer. In jasno je, da si politika tukaj zatiska oči na račun denarja. Da je to edino, kar danes omogoča, da je tako enostavno dostopna pornografija v svetu. Ne? Ker bi lahko z vzvodi, z sistemi, ki jih imamo, in to bi lahko precej bolj nadzirali oziroma postavili v kontekst zakonske uporabe pri nas. Koliko je uporaba pornografije povezana s takimi čist konkretnimi primeri, kot smo jih imeli zdaj pred kratkim v družbi, afera Radiatorji in podobno, recimo? Zdaj, malo pavšalno bi bilo, da bi govoril na pamet, ker ne vem, ampak po zgodbah, ki pridejo v javnost, ali kakšnih bivših pornoigralk, ali prostitutk, ali to, je doskrat ali pa večinoma tako, da je bila pornografija ena od začetnih stopenj, ena od običajnih stvari na začetku. In potem stvar eskalirala. Ravno zaradi tega, pač tako kot ko si daš šus heroina, recimo, ti rabiš čez nekaj časa precej večji odmerek, da te zadane na enak način. In tukaj pri pornografiji precej večji odmerek, ok, pomeni lahko več časa, pomeni lahko bolj ekstremni prizori, tukaj se da kar jasno slediti, kakšno je sosledje. Teh prizorov do najbolj krutih, bizarnih, izrazito ne samo nelegalnih, ampak tudi družbeno nesprejemljivih, ampak sosledje gre vedno v tisto smer, do tega, da dejansko potem se išče neke hujše oblike, ki vzbujajo več adrenalina, ki so bolj radikalno, ekstremno izstopajoče, in tukaj prihaja velikokrat do, ne vem, posilstev, do zlorab, do kaznivih dejanj. Če poskušava iti še malo na drugo stran, ne? Če je to temna stran spolnosti, ne človeške. Ne? Tako eno zanimivo vprašanje, če slučajno veš kot kurioziteto je, a morda poznaš ali pa veš za kakšno kulturo, kjer je tega manj, recimo, ali pa kjer nimajo toliko tega? Smo zahodnjaki temu bolj podvrženi ali je kjerkoli drugje tega manj? Pa potem kakšen je tisti pa vseeno čist, pristen, zares krščanski pogled na lepoto spolnosti, recimo, ne? Da dava antipod temu, kaj pa je vizija, ne? Kateri bi radi šli. Tega je manj v kulturah, ki so manj povezane s tehnologijo. To so kakšne kulture, ki zaradi razvoja recimo niso še tako močno v digitaliziranem svetu. To so kakšne kulture, kjer se zavestno, recimo kakšne amiške skupnosti odpovedo. Ne? Kar se tiče zahodnega sveta, je način sprejemanja tisti, ki oblikuje zunanji pogled, ampak tudi, če se gre pogledati recimo v kakšen islamski svet, je tega ogromno prisotno. Ni odstotek, da bi bil potem realen odstotek, ni bistveno manjši, in tudi v dosti bolj nadzorovanem, kakšnem, ne vem, kitajskem prostoru ali pa korejskem je to ravno tako v bistvu prisotno. Se mi zdi, da to res toliko prvinsko izvira iz nagovarjanja naših hrepenenj, da nas nagovarja vse. V bistvu. Vse nas lahko povleče tako zelo hitro. In tukaj je, težko bi rekel, no, ali pa sam ne poznam razvite zahodne kulture, kjer bi to bilo v bistveno manjšem obsegu prisotno. Tako. Po drugi strani, kaj je pa tisto, kar je kot odgovor, je pa se mi zdi prav to, kar so prej načela malo. Vstopanje v realne odnose z ne tabuizacijo spolnosti,
ampak s tem, da se prizna spolnosti mesto, kjer v našem življenju čutimo, da je prav, da bi jo imela. In tukaj se mi zdi en ogromen preskok pri nas, katoličanih, naredil prav Janez Pavel II. S tem, da se postavi spolnost res na visoko, na mesto nekega čudovitega daru, ki nam pomaga osmisliti življenje, in po drugi strani, da se išče potem znotraj odnosa, kakšno spolno živiva mi dva. Ne samo v posteli, ne samo pri spolnem odnosu, ampak pri vsakdanjih dotikih, pri izražanju naklonjenosti, pri besedah potrditve, pri jezikih ljubezni, ki jih govoriva. Tako, kakšen predstavnik spola sem jaz in kako živim svoj spol v odnosu do moje žene. Tukaj se mi zdi je potem tisto, kar nam pomaga v bistvu, da ne vem, svojo divjost, svojo moč, svojo testosteronskost lahko živimo v vsej polnosti in ob tem ne ranimo drugega in ne varamo nobenega. Ne? Kaj pa rečeš na to, da so tudi danes nekateri, ki zanikajo pomen tega razjasnjenja glede mesta spolnosti, recimo v cerkvi? Ja, po moje je to dost prisotno v velikem obsegu zaradi strahu. Ker spolnost je nekaj, kar ima izjemno moč v življenjih. Vseh. Ne. Tukaj zelo hitro pride do manipulacij, kot si prej izpostavil, da se žena odtegne možu, da mož pride do neke oblike varanja ali pa obratno, v mislih, v dejanjih, kakorkoli, v čustvenem pomenu. In te moči se znamo zelo hitro zbati. Tukaj nas je lahko strah in tukaj je včasih tudi z vidika cerkve bila želja po upravljanju te moči, včasih z vidika politike in še vedno je to prisotno povsod. In še vedno je lahko zelo prisotna ta miselnost, tukaj gre za ogromno količino energije, ne vem, kot pri jedrski bombi recimo. Ne? In ker nismo 100% prepričani, da jo bomo znali usmeriti tja, kjer jo želimo, jo damo raje zapreti in zaliti z betonom in svinčcem. Zato tega se paste, to je nevarno, s tem se ne igrati, ne, v tem smislu. Večina nas danes živečih je bila tako vzgajana. To je ful močno podzavestno prisotno še v nas, se mi zdi. In po drugi strani nosi sled resnice v tem, da je to dejansko ena ogromna moč. In da s tem zelo hitro se lahko opečemo, lahko naredimo rano ven, ne, ali pa se ranimo sebe. Ampak tukaj je lih ta svoboden pogled, ki ga prinaša Janez Pavel II, ne, pa tudi naprej Benedikt XVI in papež Frančišek. Svoboden je pa permisiven v smislu pač svobodne uporabe. Tukaj je jasno, ker tista svobodna uporaba gre v smer rane, gre v smer uničenja. Leži. Tako. In tukaj, če iščemo resnico, jo pa iščemo znotraj odnosa. Jo iščemo znotraj tega, da dejanje ne bo prinašalo s seboj nekega sramu. Ne? In zato je tudi meni toliko dragocen ta združitveni pogled, ki me med možem in ženo, ki me zelo, zelo asocira na prav na prejem obhajila pri sveti maši, zakramenta. Tako, koliko res v tej želji po darovanju lahko postajava z ženo eno. In koliko je to tisti cilj spolnosti, ki zadošča temu, da se nihče ne počuti izkoriščenega, ki vodi v odnos izgrajevanja, v tem, da smo bolj povezana, ki ne gre samo za to, da bo pol kasneje enemu kul, drugi pa bo utrujen to, ampak bosta slišala se. In zato ta intimna povezanost, ta gradnja odnosa, res se mi zdi kot nekaj, k čemu je fajn, da se trudimo. In nekaj, kar je fajn, da se zavedamo, da v polnosti na tem svetu ne bomo dosegli, da bomo vedno znova padali. Pa hkrati, da se vseeno moramo aktivno s tem spet ukvarjati, se poučevati, ne. Mimo grede, da malo izkoristiva za EPP, ne. Vidva z ženo Mojco imata skupaj z našima Primožem in Meto Halas. Spomladi boste imeli seminar o spolnosti, ne. Res je. Tako da, ne vem, če že, mislim, da še ni razpisan, ampak ko bo razpisan še letos jeseni, se pravi v jeseni 2022, se boste lahko za spomlad 23 prijavili, ne.
Ja. Fino, Benjamin, hvala. Mene zelo nagovarja ta priprava. No? Povej, kako zdi, vam da- gre? Ja, Jaz sem zelo navdušen. Se mi zdi, da se vsi ogromno učimo, tudi v svoje življenja vnašamo kakšna spoznanja, ki nas osvobajajo in bogatijo. In po drugi strani se mi zdi to zelo potrebno za našo družbo. No? Tako, ja, ta detabuizacija najprej znotraj para, pa tudi na splošno, da si znamo priznati tudi krhkost. No? Tako, ja, meni se zdi, da bo ful dobro. Jaz se veselim zelo. Jaz tudi obvezno se bo žena prijavila. Ja, prav. Benjamin, hvala lepa. Fajn temo smo načela, mislim, da zelo potrebno v današnjem času. Morda za tiste, ki pa se soočajo s kakšno takšno odvisnostjo, kje na Inštitut Integrum pogooglajo, vas najdejo? Lahko. Pri nas je možno poiskati pomoč, sploh če gre za individualno mentoriranje. Če so kakšni problemi globi, potem Špela spremlja ženske, jaz spremljam moške, oziroma zdaj še en mentor zraven. Tudi v začetku novembra bomo moško skupino ponovno začeli. Tukaj smo z založbo Emanuel, ki so izdali knjigo Svobodni za ljubezen. Smo pripravili en sklop srečanj, tako da moški, ki se s tem bojujete, ste povabljeni, lahko tudi pridete poleg, če želite, bodo spletna srečanja. Sicer pa bi res predvsem povabil, da, ne vem, da pokliče, da vpraša ali v svoji okolici tistega, ki mu zaupam, tistega, s katerim si upam govoriti o tem, da poiščem tako osebo. In tukaj smo vam na voljo, če želite, pač to je naše poslanstvo, naše jedro. Iz tega izhajamo, se smo sami imeli probleme s tem, tako da tukaj res ne gre za obsojanje, pa gre za to, da verjamemo, da se lahko nekaj spremeni skupno na boljše. Čisto za konec, kakšno vlogo lahko ima pri tem sakrament svete spovedi? Po mojem bistveno. No. Je tisti sakrament, ki nas vrača v odnos z Bogom, je tisti sakrament, znotraj katerega se znebimo občutka sramu, in je tisti sakrament, kjer živi osebi, duhovniku, povem, spregovorim, se pogovorim o tem, kar je zelo globoko moja rana. Tako da meni se zdi zelo velik blagoslov, da imamo ta sakrament. Sem zelo hvaležen zanj. Tudi v odnosu do pornografije. Hvala, Benjamin. Hvala ti. Hvala Bogu. Vse dobro. Ja. Čisto za konec, če še niste prijavljeni na naš kanal, YouTube kanal Družine in življenja, prijavite se, subscribajte, rečejo, tam pritisnite tisti zvonček, da boste dobili obvestila o vseh prihajajočih oddajah. Če ste nas pa gledali kjerkoli druge, pa prav tako vabljeni, da se nam pridružite na naši spletni strani www.dis.si. Da vas čaka 10 pravil za boljši zakon v obliki e-knjižice, če se naročite na e-novičke. Srečno, hvala.